Dobro jutro. V vaši kuhinji že kaj tudi po cimetu diši ali ne? Se ne poslužujete klinčkov cimeta in pa kaj že ta Janeževa zvezda, meni je to the best. Le kaj sem v kader dal? Moj zvočnik. Ga bom dal stran iz kadra, da vas ne bo motil, kaj žvižga, ali ne? Takoj popravim. Zelo dobro je, če imate dober zvočnik. Veš, ni slabo. Jaz imam tak zvočnik, da pretrga tlele celo kuhinjo in nič ne hrešči. Pa ne bom delal reklame, ker ne smem. Mislim, fajn bi bilo, če bi kaj človek mu od tega, ampak se nima veze. Dajte si dober zvočnik, pa je lahko glasba čisto samo iz 3 akordov sestavljena, da je le v pravilni frekvenci, v spektru, pa da ona umiri. Saj smo imeli vse sort že video, med drugim tudi tacga, ki se je treba razpištoliti z notranje strani, vendar se postaviti v svoje primarno stanje. Jaz se ne razpištolim nad kruhom, pa nad naravo, pa nad psom, pa nad živalmi se jaz ne razpištolim. Tudi nad normalnimi ljudmi se jaz ne razpištolim. Razpištolim se tam, kjer unjustice, nepravica, kjer domuje neumnost, sprenevedanje, nevednost, laž, prevara, manipulacija, narcistični vzgibi in bla, bla, bla. Tam pa postavim jasno mejo, valjda. Težko je, mogoče je res težko, ker smo bili navajeni, da ne, zdaj Turčič, kaj, zdaj boš to tle neki mejo postavljal, pa mi ne bomo mogli preveč piti iz tebe, te ne bomo mogli manipulirati, si pa težak ratov zdaj zadnje čase. Nisem težak, sem manipulirati se pa ne da, ne, pa je jok in stok, again, pač klasičen vzgib abuzerja je, da igra žrtvo, ne, v bistvu dajmo se še enkrat spomniti, kaj je triaža. Triaža je, ko imaš poškodovane in moraš se odločiti, kateremu boš pomagal prej. Tistmu te glasnemu ali tistmu, ki ni glasu od njega. Ker tisti, ki ima moč zakričati, je še kar v redu. Tisti, ki nima moči zakričati več, ta potrebuje pomoč. Prvi. Še enkrat. Ali vam že kaj diši po cimetu, klinčkih in Janeževi zvezdi? Jaz to fliknem v čaj. Všeč, rad imam vonjave. Svežega kruha, cimeta, kuhanega vina. Rad imam dobre stvari. Največkrat si jih moram sam narediti, da so po mojem okusu, dostikrat me kdo preseneti. To je nekako nagrada meni za razvajam se na tak način. Ne mažem se s kremicami, ne hodim v savne, ne hodim na masaže. Se mi zdi, da nimam teh potreb. Vsakodnevno se pa rad razvajam. Pa naj si bo z glasbo, razna je glasba. Odvisno, kako se počutim, včasih pa tudi glasba mene da v počutje drugačno. Včasih mislim, bom se dal na muziko, pa se takole kliknem nekaj tacga, kot je tole zdaj za mano. Prvič v življenju sem tole kliknil in odgovarja mi. In v bistvu jaz ugotovim, da sem kot bi bil Jezušček na posteljici, ki je postlana s senom, a ne? Tako mehko je, toplo, mehko. In boža po duši, ja, in dajte se tudi vi sami sebe božati po duši z notranje strani. Da vam bo good, da vam bo prijetno, naredite si, da vam bo prijetno. Če vam je hladno, se malo bolj oblečite, zdaj, ki je treba šparati z radiatorje, ne. Dajte si skuhati dober čaj, tacga, ki imate najrajš, ne tacga, ki je glih na razpolago, ne. Jaz sem v čaju vložil kar nekaj dobre vole, ker sem vse, kar je v tem mojem čaju nabral sam, pa čist džabe je bilo. Treba je bilo iti tja, pa iskati, pa prinesti, pa posušiti, pa pospraviti, pa čist džabe. Vloženo delo, valjda je vloženo delo, vendar točno vem, zakaj sem vložil to delo, ker je prvo, kar je naravno, je čisto, je pravilno sušeno, je pravilno shranjeno in zdaj v kombinaciji tudi zelo
pomirjujoče, da ne rečem zdravilno. Sej ne vem, ali je ali ni, ampak ziher not ni nič strupenega. Še najbolj je limona, ki jo ne morem vzgojiti sam. Hotel sem se dotakniti par stvari, pa mislim, da v tem trenutku več ne vem kaj, zato bom šel malo v zvezek pogledati. Čist zdaj na koncu sem ujel. Patologi, je kakšen patolog se že oglasil v zadnjem času, smo kaj ugotovili? Nismo, ni se patolog noben oglasil, pa bi rekel, krvni strdki so. Zna biti, da je to povezano s čem, kar nam je bilo do 2 leti nazaj nepoznano. Mogoče ta stvar, ki je bila urinjena, s katero smo bili posiljevani in smo se nekateri borili, da ne prejmemo v sebe tega zvarka. Mogoče pa je to vzrok, ne, da bi zdaj lahko zašili koga tu in tam. Ne? Vendar očitno patologi držijo tudi sodnijo in politiko, da ne bi zdaj pa zastopimo, kako velika je mreža. Zdravnikov ni, to ste opazili, zdravniki jih ni, ker so nekam šli. Moj velik sum tangira v to, da aretacije potekajo. Tukaj mask ne devajo več, kot so jih devali v politike, kot so maškarali, bom rekel, te javne osebnosti, ki so zginile iz našega področja. Seveda igrajo neko svojo vlogo. Še zmeraj nekako kar težko zaupamo temu. Ljudje bi mi radi dopovedali, da nimam prav, ne, da kako zdaj, kaj pa Turšič ti govoriš, pa se kreka smo pa videli na ulici. Ne verjamem, da ste videli kreka, to ne verjamem. Še enkrat, maske, kloni, dvojniki, to ni nekaj, kar je tam daleč stran od nas, tako kot pedofilija ni tam daleč stran od nas in kraja otrok ni nekaj, kar Slovenija ne bi poznala. Ne? In tudi spolno nasilje, izsiljevanje, trgovanje z organi, vse tukaj smo Slovenci kar lepo vključeni v igro, ker smo Slovani le nekaj tistega, kar je najbolj čistokrvno. Mi smo evropski indijanci pravzaprav. Pa se nas ne da frderbati. No, še to imejte v glavi, da nismo mi pipule, papule, kar neki. In zato pa smo tudi targetirani, ne, konc koncev, in tako kot cel svet zaveden v grda dejanja, kar je do zadaj so dinarčki oziroma ugodnosti. In človek je še tako naiven, da pade na te bombončke še bolj kot pes na priboljšek. Ne? Zdaj bom pa dobil priboljšek, bom pa naredil, kot boš rekel. Pa to je Satan skruntov takoj. Ne? Tako je človeštvo v bistvu samo sebe ujelo v past in hvala Bogu imamo white hate, ki so pa bolj pametni, niso vzeli podkupnine in so začeli v bistvu izdelovati past, v katero se zdaj lovijo vsi pripadniki kluba, katerega vi del niste, kluba velikih, močnih, uspešnih, hudih, vplivnih poslovnežev ali pa prepoznavnih ljudi. Ne, da ne bom čez glih takoj z imeni, takoj ne bom sploh. Sem se odločil, naj imena priplavajo, ker če bi vam povedal, ne bi bilo dovolj, morate videti na lastne oči. Tudi to je iz Q-ja, ne sem se jaz to nič spomnil. Q-drop je rekel ljudem, moraš pokazati, sicer ne bi verjeli. Ne? In zdaj se tle nahajamo, ko prepoznavamo, kdo kam paše, kakšno sodelovanje ljudi in tako naprej. Ja, začel sem s čajom, pa s cimetom, zaradi tega, ker danes je pa solstici in je najdaljša noč in čeprav jaz sem obveščen, ne, se zdajle 3 dni je dan enako dolg, kot je dolga noč. Sicer, če bi zdajle lahko stisnil pauzo, bi jaz to preveril, ker internet nam omogoča vse sort možne informacije, pa ni tako bistveno. Najbolj bistveno je, da se dan začne daljšati, čeprav razumem, od Božiča dalje, ne, se pravi 21. je solstici, pa te 3-4 dni dan stoji, pa se pa začne dan daljšati. Tako da
No, hura, ste hudega smo že ven. Zdaj bo mogoče res vsak dan malenkost daljši, vsega ne bomo zaznali, ampak okej, vsaj lahko razumemo, da se življenje prebuja v nekaj novega, v nov cikel. Ta nov cikel ni takoj iz najdaljši dan v zelo dolg, iz najkrajši dan v zelo dolg dan, vendar gre postopoma. Postopoma gre tudi ta prehod v novo dobo, 5. dimenzije, zlato dobo, kakorkoli. Mi smo na prehodu in zna biti, da je ta solsticij tisti, ki smo ga čakali tisočletja. Ni pa nujno, vse smo rekli, da z datumi se ne bomo zatikali, zaradi tega, ker so dogodki, redosled dogodkov, ki se odvijajo behind the scene, se pravi v ozadju, za zaveso, mora se redosled dogodkov zgoditi, da se nekatere stvari zaključijo, počistijo, eliminirajo in da lahko uskali nekaj novega. Torej, stara vrata je treba popolnoma zapreti, da lahko mi v sobi začnemo nov svet, tako plastično. Ta čajček, spet da se vrnem nazaj, pa zima, pa dolga noč pomeni mnogo miru, ne samo malo miru, ein bisschen Frieden, ne, mnogo miru človek potrebuje tega osnovnega stanja. Vse sorte se dogaja v človeku med tem, ko je popolnoma pri miru. Meditacija, meditirajte, ja, meditacija, da, ampak ni bistvena meditacija, da sedite pa lotusov cvet. Jaz tega ne počnem. Zaradi tega, ker zastopam, da je mir zelo pomemben, da se zgodijo znotraj nas pretoki, da se znotraj nas teče flow, energetski tok. In energetski tok, pa mi smo pa uporniki. Veš, v svetu elektrike imaš tudi električni tok, pa imaš pa upor tak, tudi žarnica je upor. In mi smo uporniki, ne? Ne dovolimo, da stvari tečejo, kot so si zaželeli, ampak da tečejo po pravi strugi, po pravi žici, da ne dovolimo odtekanja energije neomejeno in nekontrolirano iz nas. Ja? Torej, gre za energijo in mi smo, tudi beseda upor gre iz tukaj in upor se meri z čem že, ne vem, enota je no. Upornost se meri v ohmih, a sem prav rekel? Mislim, da ja. Torej, pa smo spet pri pa smo spet pri vibraciji. Tako da očitno znamo že povezati piko piko upor, pika tok, pika flow, da gre za eno in isto energetsko stvar in da pridemo nazaj, da mi smo duša, da mi smo energija v fičotu, v tej vesoljski opravi, ki ji rečemo telo, in ta vesoljska oprava je visoko tehnološko napredna in je sposobna sama sebe popraviti, sama sebe ozdraviti, se nadgraditi, se obnoviti in če znotraj nas tok poteka prav, potem je naše telo nesmrtno. Kdo je pa zdaj bil nesmrten? Vsi smo nesmrtni, samo telesa menjamo. Ne? Zdaj pa v tej dobi zna se zgoditi, da si bomo mi s pomočjo seveda zunanjih vplivov, ker matrice ni več, znali biti priča temu, da bomo živeli mnogo dlje, če ne celo končali z reinkarnacijami. Zame je to sicer znanstvena fantastika, vendar verujem in verjamem, da bi temu lahko bilo tako, se konec koncev se naše celice čisto vse obnavljajo. Ampak čisto vse in staranje je pravzaprav proces mentalni, plus zdaj zadnje čase, pa seveda še zadnje čase govorim, desetletja zadnja, kjer so nam pa dodali to strupov dodatnih skozi farmacijo, hrano, zrak, vodo in še kje.
Da ne govorim, kakšne mentalne smeti smo dobivali v čebulo. Ja, ta božični čas, predbožični, bom rekel, dolga noč je čas, da se umirimo tako, kot se je umirila narava. Narava tudi počiva. V naravi zdaj v tem obdobju nič ne hiti. In sistem nam je probal dopovedati, da pa mi moramo glih tako delati v službi, glih tako 8 ur, kakor polet, kakor je spomlad, kakor jesen, tudi zdaj kar 8 určka je glih ok. Ni ok, sploh 8 ur ni ok. Lahko jih je 12, če delate stvari, ki jih delate neizmerno radi, nikakor pa ni niti 1 minuta sprejemljiva, ko morate delati stvari, ki jih ne marate. Ne? Dobro, nekaj je morati, recimo jaz perila, ne rad se z njim ukvarjam, ampak sej konec koncev morati, pa sej bo zame, sej bom jaz bolj lep, pa čist, pa tako. In imam tudi neko posebno spet filozofijo okrog tega, jaz perem enkrat na mesec ali pa enkrat na 2 meseca, ne. Ko se naredijo kupi, pa imam 3 dni opravka s tem in pa spet 2 meseca mer, zato ker ne želim se s tem vsak teden ukvarjati. Pač tako sem si naredil, ker mi je tako lažje. Dobro, zdaj patologe sem že omenil, doktorja sem že omenil, počasi bi bil čas, da se širši publiki pride v Betino, da hudo navalja nekaj, da se svet sesuva, da razpada rimsko cesarstvo krat milijardo, ni rimsko, čeprav v bistvu še zmeraj smo v rimskem cesarstvu, samo ničkom drugače se imenuje, demokracija ali nekaj takega. Daemon, kreacija demonov, ne, Daemon creation, saj so pa nam vse v ksiht povedali. Samo so rekli, da to pomeni nekaj drugega, ne. Tudi san je v angleščini sin, sin v angleščini je pa greh, ne. San je sin, ampak san je tudi sonce, torej smo sinovi sonca in sin je zdaj greh. Zdaj spet te pike skrb zvežeš, pa rečeš prekleta banda pokvarjena, ne. Nismo mi noben greh, ker smo se rodili pod svobodnim soncem in imamo svobodno izbiro in imamo svobodno voljo, le izražati pa upoštevati jo ne moremo, ker nismo znali postaviti jasnih meja. Še enkrat, tle vas spodbujam, postavite si meje glede do okolice, spet pa ne betonske pregrade, da ne more do vas tudi tisto, kar je lepo. Sem že večkrat rekel, bodimo pozorni, da ne pustimo koga zadaj, da ne ocenimo ljudi napačno, torej da ne dajemo grdim možnosti, da so v bistvu lepi, pa jih jemljemo s sabo, ker to oni imajo maske, lepe, krasne, in obratno, da žrtve ne pustimo zadaj, ker tudi žrtve se precej podobno obnašajo, imajo precej podobne reakcije, obrambne in tako, ker se pač bojijo še enkrat priti na točko bolečine, kjer so bili prizadeti, travmatizirani in, bom rekel, z druge strani zaznamovani za celo življenje, ne. Tudi narcistično delovanje pravzaprav tudi posledica pomanjkanja ljubezni in gre za neke vrste iskanje pozornosti na najbolj glupe načine, na najbolj nesprejemljive načine in pozornosti mi je dovolj velik nadomestek za ta manko ljubezni, ne. Tako, dajmo razumeti, jaz želim še enkrat vse dobro vsem, vendar vsak bo mogel sprejeti svojo odločitev in na osnovi tega, da ima vsak možnost izbire, ne. Okej. Vsak človek rabi svoj prostor po eni strani, po drugi strani pa vsak človek potrebuje bližino. Mi govorimo pa o distanci. Bližina je super, vendar v to bližino, bom rekel, auro, to razdaljo pol metra, jaz spustim malo ljudi. Mislim, kar vsak ne, pa kar vsak za dolg čas ne gre. Zaradi tega je zelo pomembno, da imamo osebni prostor definiran.
in da imamo dovolj poguma, da rečemo stop, stopi korak nazaj, ne rabiš miriniti glavo v mojo avro. Seveda lahko pričakujete nazaj, pa kaj pa misliš, saj nisem nič hotel. Nima veze, opozoril sem te in boš videl, ali bo čez 3 minute nazaj v tvojem prostoru. Tle mu lahko upravičeno rečeš, pa stari, kaj ti kaj poslušaš? Ali ne spoštuješ ti tega, kaj sem ti kar rekel, da spoštuj moj osebni prostor. Dajte si te stvari definirati. Normalno pa, da ljudje, ki so vam blizu, ki jih želite imeti blizu, ker jim želite uspeh, nadgradnjo, whatsoever, da pa jih pustite bližje in je s tem vse ok. S tem, da nikakor pazite, da ne dobite napačnih ljudi v svojo bližino, ker na tak način so nas znali izčrpati. V bližino sem jaz v svojem življenju nazaj spustil mnogo tudi napačnih ljudi in jasno, posledice so bile jasne, kako pa drugače, a ne. Jaz sem bil zmatran, oni so bili pa ok. Vse ok, tudi stvari, ki so bile za nazaj, ne pogrevam, pa ne vlačam na plano, pa se ne bom rekel, zdaj pa zaradi tega in tega, kar se je zgodilo takrat in takrat, jaz ne morem biti danes boljši, močnejši, trdnejši, samozavestnejši. Kar je bilo, je bilo. Vsi smo falili, mogoče so drugi falili, mogoče sem jaz falil in sploh nima veze, vsekakor sem zaradi tistih dogodkov močnejši, izobraženejši, imam nove lekcije, nova spoznanja in s tem je vse ok. In hvala vsem, sem tudi tem video naredil, ampak resnično hvala vsem, to ni cinično bilo mišljeno. Hvala vsakmu posebej za svojo lekcijo, in določeni ljudje so z vami določen čas, zato ker pač to tako mora biti. Zdaj, najboljše, da se zavedate, da gre za lekcijo. Ali njemu, ali vam, ali obema, ali gre predvsem za učenje, spoznanja, kaj ljubezen ni, da ljubezen je veliko več, ko sebi noter to definiraš. Pa spet nimajo vsi kapacitete za misliti, nimajo vsi kapacitete za ljubiti, zato ker nimajo duše in so brezdušne školjke. Še enkrat, probam razumeti, brskam, rad bi resnično razumel, na kakšen način se je izgubila ta duša, ali je bila ukradena, ali je bila prodana, ali je bila uničena, poškodovana, utrujena, ali najbrž skupek vsega. Ne vem, pa bom razumel, en dan, zihar pride ta dan, ko bom tudi to razumel. Ok, naberite spomine, se pravi, zdaj, če sem rekel, jaz sem stvari za nazaj pozabil, zdaj pa pravim, zberite spomine. Dajte pozabiti tiste stvari, ki so bile grde pa boleče, razumite jih kot lekcijo, probite pa zastopati, da je krasno, kadar greste vi na potovanje, a ne. Vsak se spomni potovanje, ko je bil nekje. In takrat so za vsakega izmed nas nove stvari. Wow, kakšna gradnja, wow, kakšen avtobus dvonadstropni, wow, kakšna hrana. In na tak način je potovanje nam ostane v spominu. Zaradi tega ljudje imamo radi potovanja, ker gre za nabiranje lepih spominov. Razen, če se ne skregate z nekom na tem potovanju, ali pa vas okradejo ali karkoli, ampak spet gre za lekcije, vse ok. Ker niste dovolj pozorni spet, ali pa spoznanje, da obstajajo grdi ljudje in grdi svetovi, oziroma veste, da taj napake ne boste več ponovili, ker niste bili okradeni zaradi tega, ker ste bili pozorni, ali ne. Pozab to. Pejmo na to, da naberete spomine. To pomeni, da mi smo iz potovanja prišli nazaj domov v navadno okolje in tam smo nehali nabirati spomine. Zakaj? Zato, ker ni bilo nič novega. Pa ni bilo tudi nič kaj pretresljivega. Pač šel sem v službo, ne vem, južno, skret, tuš, spat, pa zjutraj pa spet služba in se nič takega ne zgodi. Spomine nabirati pomeni živeti nekoliko drugače od tega, kar sem glihkar razložil. Da ujeti spomin z dogodkom, z odločitvijo, a se razumemo, kaj ćemo reči.
Dajte živeti na tak način, da boste imeli od tega dneva lahko kakšen spomin. Pa zdaj ne mislim spomin, da boste si pa naredili en spominček. Moji spomini so tle noter. Pa še kje, ki jih lahko grem zmeraj nazaj pogledat. Ampak jaz imam vsak dan novo dogodivščino. Pa to ne pomeni, da zdaj moram iti ne vem kam, jaz imam dogodivščino tukaj. A vam jo povem današnjo? Prvič v življenju sem naredil ajdov kruh z rženom, ajdovo moko, pa rženo moko, pa s kvasom, pa šel skozi postopek, ki ga pač poznam, in kruh ni tak, kot bi mogel biti. Kaj me čaka? Popravni izpit. Ta kruh bo glih tako šel v želodček, ampak strukture pa še nima take, kot bi jaz rad. To je moj primer. Kakšno imate vi radosti, veselja in stvari, ki jih imate radi, to pa vi veste. In dejte na tem delati, dejte tiste stvari, ki jih imate radi, oziroma so vam neobhodne, da ne morete mimo njih, počnite jih še. Dajte si dvigovati te kocine, a se zastopimo. Torej naberite spomine in trenutke vredne tega, da se jih spomnite. Dajte nabirati tiste trenutke, ki si jih želite spomniti. Delujte na tak način, da boste želeli se spomniti, kako je bilo nekaj hudo, dobro. Ne kako mi je bilo nekaj Dajte svoj effort, kako je že effort, svoj doprinos temu, da bo nekaj vredno se spomniti. Tudi v interakciji z ljudmi. Še bi vam mogel razlagati o alibiju, pa ne bom. Zdaj bom pa si označil, da še bom obkrožil, bom drugič to. Imamo 3 lastne domove, sem prav rekel, v sklonu. Naš dom je zemlja. Ne glede na obliko, v vsakem primeru je treba do nje ravnati prav in lepo, in spoštljivo. Meni pravijo, kaj smo ljudje naredili z zemlje. Stari moj, jaz ne spadam v ta kategorijo, mi ljudje svinjamo zemljo. Jaz ne. Ja pa jo, ko si pa elektrarno, pa parka špinčiča sem jo jaz naredil, a sem si jo jaz izbral. Jaz bi delal etersko zgodbo. Evo, pa je šla elektrika. Nekaj me hoče prekiniti, vendar. Vendar ne morejo mene prekiniti zaradi tega, ker delam na baterije. A se zastopimo. Če zdaj jaz ne bi bil na tak način, bi stvar crknila. A ste pripravljeni tudi vi na kaj takega? Ne. Ali ja, jaz sem pripravljen, kruh je že pečen, tako da vse okej. Tisto, kar bom pa skuhal, imam pa plin. Tako da nisem odvisen glih od tega omrežja, pa še lučke vidimo od zadaj. Vidiš, te lučke, ki so v televiziji, so tudi na baterijo. Da ne bi slučajno brez lučke ostal. 3 domovi. Prvi je zemlja, drugi dom je naše telo in tretji dom je naš Pazite na vse 3. Pazite, kaj vnašate vase. Imam še eno lepo napisano. Pazite. Če daš diamant v škatlo, pol ta škatla postane škatlica za nakit. Drži? In če daš v to isto škatlo ogrizek od jabolka, na primer, ta škatla postane kanta za smeti. Zato bodite previdni in pozorni, kaj devate v svojo glavo. Ja? To je vaš dom. Pazite, kaj je v njemu. Njemu karkoli, pa se si užgem malo radio, pa malo brkla. Stari moj radio, ki si ga ti užgal, pa ki malo brkla, je za v kanto za smeti. Se zastopimo. Govorim iz lastnih izkušenj in vem, kako me ziritira radio. Pa vreme, pa poročila, pa ovo, pa reklame, pa penti, ne. Ne mogu ja to, ne volim. Nimam rad to. Tako da pazite res, kaj vnašate. Zdaj tudi hrana, zvoki, pijača, a veš, ni vsak čaj dober. Zdaj smo videli, da so vrečke čajeve odpirali, pa z magnetom šli čez pa. Kaj ima kovina delati v lipovem čaju? Daj ne meni razloži.
Ni ne, lipov čaj ne more imeti, ne, samo una vrečka je pa 5 gramska, ali koliko je gramska. Pa gre v grami skozi, malo naribaš ostručkov, pa je. Previdno, res bodite previdni. Dajte odpuščati ljudem nazaj, dogodkom, situacijam, nič vas ne košta, če komu odpustite, še več, v bistvu ste lažji bremena, ki ste ga v bistvu držali, da boste izpeljali maščevanje. Maščevanje ali pa sovraštvo ne pele, nikomur ne pridodaja, zato dajte odpustiti tudi tistim, ki so vas najbolj prizadeli, ker konec koncev so vam na nek način dali lekcijo, ki jo mogoče še ne razumete. Zdaj, kako so vam to podali, je seveda poglavje zase, vendar vaše spoznanje je zdaj tukaj in zdaj in ga imate. Ja, pa sem mi je tako rekel, ja, ampak spoznal pa si. Tako da, veš, se jim mogoče res ni enostavno reči hvala, ker ste me nategnil, ampak po drugi strani super, da sem nategnil, zdaj pa vem, kako se lahko človeka nategne, sploh pa mene, ker sem naivna črna ovca. Skratka, dajte odpustiti, pa ne se maščevati ali pa sovražiti, ker ne nuca, vi ste obremenjeni. Bremenja morajo odstraniti, to sem milijonkrat že rekel, čez ramo, odrezati, energetska sidra, takšna in drugačna. In tako. Ne moreš se, zdaj smo pa že, zdaj pa najboš nekaj grdo crknilo, mar ne? Ne, še? A dela? Veš kaj, me heca, moram zdaj še enkrat najbolj zginil. Takole. Še en kabelček moram dati ven, ker da ni težav, ne? Ne vem zdaj, kakšen bo ta video, tehnično, tako da ne me za ušesa, če nisem bil tehnično popoln, ne morem pomagati. Elektroomrežje nagaja. Ali se prihajamo kam, kdo ve. Tako, še eno stvar, ko imate izkušnjo s tem, kaj ljubezen ni, takrat se pravi, a veš, vsak od nas ima za nami razpadlo vezo, eno ali mnogo njih, in s časom se pogruntaš, da v bistvu ne, da njih zdaj ne ljubiš več, ali pa da si se naučil nekoga zdaj pa ne ljubiti, ker ljubiti je treba vse v bistvu, ampak ti se ne naučiš ne ljubiti. Ti se sam naučiš iz take veze sebe ljubiti bolj, kot nekaj, kar tebe ne ljubi temu enako. Zdaj najbrž nisem bil jasen, ampak mi smo na zemljo prišli zato, da izkusimo, kaj ljubezen je, na osnovi tega, kaj ljubezen ni. In vsi smo bili se srečali s tem, kaj ljubezen ni. Zaradi tega vam razlagam, dajte v naravo, da boste pogruntali, kaj ljubezen je. Dajte poslušati dobro glasbo, da boste razumeli, kaj vam dviguje kocine. Kaj vas spravi v neke vrste trans, ven iz tega uma, te iluzije, v katero smo indoktrinirani bili vsi skozi šolstvo, skozi vzgojo, vede, ne vede, skozi neke vzorce, skozi neke cikle, ki so se dogajali skozi tisočletja. Mi moramo te cikle prerezati in narediti drugače. In imamo vsi možnost postati pravi ljudje, v bistvu pravi heroji. Pravi heroji. Prav heroj je v bistvu realen človek. Realno. Ne popoln človek. Popoln človek ne obstaja. Ne iščete, kdo je popoln. Bodite pa realni. Surov. Bodi ti. Tarzan ni ničemur nič igral. Pa Kekec tudi ne. On je sam bil tak, ki je, in to je bilo dovolj. In tak vzgib sem tudi jaz dobil in vam ga probam tudi predati. Bodi ti, super je, ne glumi ničesar, that's it. Bodi spoštljiv, bodi sočuten, bodi dojemljiv, poslušljiv, bodi poslušalec ljudem. Veš, dostikrat je mnogo bolj zaprt klun pa poslušati zgodbo ljudi, kakor jim predavati nekaj. Dober primer Turšiča, ne?
Ne, jaz sem poklicni poslušalec, jaz sklele pol ure oddrajsam, ali pa 1 uro, pa se jaz utihnem, ne, pa sem spet sam s sabo. Tako da nič bat, pa s komerkoli imam debato, poslušam, mnogo. Ok, še eno vam dodam, še eno alinejo. Imejte pogum biti osovraženi, ker takoj, ko se stopite ven iz povprečja, vas je njihova reakcija, ti si pa debil, neumen, pa ne maramo te, pa še veš kaj, narkoman si. Tako da ne se bati teh opazk, ki niso realne, to vi dobro veste, da niso realne in kaj vas briga, kaj govorijo o vas, a ne? Vi veste o sebi, da ste čisti, če ste. Če pa niste, pa nehajte delati tisto, kar vas nečeduje, nečiščuje. Ok, še eno pa neham. Življenjske situacije ljudi prisilijo, da naredijo spremembe. Ja? Mene so prisilile življenjske situacije, da sem naredil spremembe, da sem začel svet vsaj spraševati se o njem, če že ne, reči, ok, zdaj pa to ne bo več tako, bo pa tako. In ko pravimo, jo pa ljudje spijo pa nekaj. Dragi moji, klofute velikanke so na poti, nič bat in bodo ljudje prisiljeni se spreobrniti, ker jih bodo življenjske situacije kaznovale, okloftale, halo, wake up, zbudi se. Jaz sem večkrat rekel, zna biti, da pridemo do smrtnega strahu, torej totalne prestrašenosti, kjer bo človek rekel, zdaj pa ali bom od straha umrl, ali bom pa začel živeti. Tle noter počasi prihajamo v ta lijak, kjer bo do teh ljudi, ki bodo sprejeli odločitev, da začnejo živeti pravilno in tako, kot se zagre, da bomo do njih imeli sočutje, razumevanje, predvsem sočutje, no? Ker vsak, ki bo pokazal interes, da se želi spremeniti, je v bistvu zelo na dnu in tam mu posmeh ne pride v poštev, tam mu dodatno, kaj si pa tu delal, bedak, ne pride v pomoč. Pomoč je, pruži mi ruku, kao brat in dajmo si pomagati. Neobhodne bodo situacije in ljudje bodo prisiljeni se spremeniti ali pa nas zapustiti. Tako to je. Želim vam, da ste pogumni. Solstici naj vam da možnost preobrata, tisti, ki še cincate in mancate. Ali bi bili ali ne bi bili, ali imate še kaj sabo za znositi ali ne, ali morate še kaj preštudirati. Naj vam solstici pomaga, dajte si dovolj miru in dovolj dolg čas miru, da se umirite. Sem bil dosti jasen, noč je dolga, zdaj. Veliko miru imate na razpolago. Kositi ni treba, drevja ni treba obrezovati, nič ni treba zunaj, lahko greste samo uživati, sicer pa noter, dajte sami sabo iskati in vzdrževati mir. To je vse, kar vam lahko svetujem v tem danem trenutku, ko sem ostal brez elektrike. Bodite prečudovito, imejte lep dan, tudi vi pa ne se dati motiti, pa makar vam elektriko skinejo. Držite se, čau!